Moji spomini na Andreja Studna segajo v študentska leta. On je bil eno generacijo pred mano. Srečevala sva se na oddelku za zgodovino, pa seveda kasneje tudi na mnogo številnih študentskih žurih, na raznih borcovanjih, na izletih in ekskurzijah oddelka za zgodovino. Zlasti mi je ostal v spominu legendarne ekskurzije v Srbijo konec 80. let. Postala sva prijatelja. Jaz sem med drugim Andreja učil tudi voziti avto, ker sem bil v študentskih časih inštruktor vožnje in ker je takrat bila velika gužva, sem celo Andreja spravil prek vrste. Takrat se je čakalo tudi po eno leto, da si lahko začel voziti avto, in potem so se sledile te ure učenja vožnje, kjer so se tudi neizmerno zabavala in krohotala, in na te dogodivščine so se potem spominjala še dolga leta in desetletja. Z Andrejem sva se prvič srečala na fakulteti, na zgodovini, in kmalu je druženje sošolcev postalo neka stalnica. In pri Andreju je bilo tisto, kar je bilo najbolj nalezljivo, njegovo veselje do zgodovine, prava zgodovinska strast, ki jo je širil tudi na nas, ki smo bili malenkost mlajši. No, da se spomnim svojega prvega srečanja z doktorjem Andrejem Studnom, moram poseči kar precej daleč v preteklost. Namreč v začetku študijskega leta 1988-89 sta se najini poti križali na tečaju nemščine, intenzivnem tečaju nemščine, ki se ga je pri profesorju Hodeli udeležil tudi Andrej Studen z nekaj svojimi sodelavci. No, ti so bili za bruca takrat enopredmetne študijske skupine zgodovine nekakšna aristokracija. Bili so to diplomirani zgodovinarji, mladi raziskovalci, ki so ravno kar nastopili svojo službo v Inštitutu za novejšo zgodovino, in jih je tam verjetno vodstvo poslalo na ta intenzivni tečaj nemščine, da bi se pač usposobili za raziskovalno delo. No, kar se tiče Andreja, on je kako padel v oči po tem, da je bil izredno dobro pripravljen, da se je udeležil praktično vsakih vaj, da je pridno pisal domače naloge, kar pa za njegove kolege takrat ni veljalo. No, preko neke skupne znanke so potem tudi ugotovila, da prihajamo iz istega okolja, se pravi iz Celja, in to je vodilo tudi potem do prvih takih neformalnih pogovorov, stikov, do kake kave ali pa drugih pijač. Z Andrejem Studnom sva bila dolga desetletja, več kot 3 desetletja, kolega in tudi sodelavca na Inštitutu za novejšo zgodovino v različnih vlogah, raziskovalca, sodelavca v različnih organih. Sodelovala sva nazadnje tudi v znanstvenem svetu. Ne nazadnje sem bil tudi v nekem oziru vodja njegov, čeprav raziskovalno seveda velja avtonomija in je veljala avtonomija. Moje znanstvo z Andrejem ima že kar dolgo brado, namreč sega še v njegova študentska leta. On je mene poslušal kot mlado docentko v 30 letih, to je bil morda njegov 3., 4. letnik, predavala sem pa izbrana poglavja iz starejše slovenske zgodovine. No, in on je poslušal to v letu 85, 86. In kako to vem? Predavala sem zgodovino srednjeveških mest in na svoj rojstni dan 3. marca, to je bil ponedeljek, ko sem imela predavanja, sem prišla v razred in sem jim povedala, da bom izbrala po lastni volji predavanje, ki ga bom predstavila, in to je bilo predavanje o vsakdanji zgodovini v mestu, vsakdanjiku. To, kot vemo, je kasneje bila Andrejeva top tema. No, Andrej je sedel pri vratih v zadnji klopi in še dobro se spomnim, kako sem ga razveselila s tem vprašanjem. Ja, Andrej Studen, eden mojih najboljših prijateljev, ljudi v življenju, katerih sem se vedno razveselil. Če se spomnim malo nazaj, kako smo se spoznala,
Jaz sem bil takrat študent zgodovine na Filozofski fakulteti v Ljubljani. V 3. letniku, mislim, da je bilo to leta 92-93, in takrat smo dobili tudi novega profesorja za slovensko zgodovino, dr. Janeza Cvirna, ki je bil Celjan, tako kot jaz. In v nekem momentu, ko smo počasi zbirali teme za diplomske naloge, sem v kabinetu dr. Janeza Cvirna spoznal oziroma srečal Andreja, ki je imel ogromno idej. Moram reči, da je Andrej bil zelo nesebičen v smislu, da je delil svoje izkušnje z drugimi, svoje znanje, ki je bilo neizmerno. In v tem srečevanju z njim si pravzaprav kmalu spoznal, da on ni samo perfekten zgodovinar, ki pozna tematiko blazno dobro, ki pravzaprav obvlada vse skupaj zelo dobro, ki je človek, ki zna na zelo privlačen način, ki je bil do takrat zanemarjen, to se pravi mikrozgodovina. Na teh, če se temu lahko reče, simpozijih z Andrejem, z Janezom Cvirnom, pa še z ostalimi, si dobil neizmerno dosti novih podatkov, neizmerno dosti znanja in vpogleda. Kajti Andrej je bil človek, ki je bil zelo nesebičen, kar ni ravno lastnost vsakega zgodovinarja. On je delil svoje znanje z drugimi. Kar je bilo še najbolj pomembno, ti v teh razgovorih si kmalu ugotovil, da ni on samo perfekten zgodovinar, človek, ki zna na izjemno privlačen način pisati članke ali pa knjige o preteklosti, stališča, ki je bilo do takrat zanemarjeno, to se pravi mikrozgodovina, pogled od blizu, vsakdanje življenje. Vse to, kar je bilo do takrat v našem zgodovinopisu pravzaprav zanemarjeno, ampak da je to človek, ki nima zgodovinopisja oziroma pisanje zgodovine in pa predavanje za zgodovine, ker je bil tudi odličen predavatelj, da to ni samo njegov poklic, ampak je to v bistvu njegovo poslanstvo. On je pravzaprav bil zaljubljen v to, kar je počel, in to svojo strast in ta svoj entuziazem je delil z drugimi. Pravzaprav je bilo to nalezljivo. Ko si se enkrat z njim pogovarjal, si dobil novo energijo, nov elan, tudi če si prej omahoval ali če si bil naveličan, ti je dal nove ideje, ti je dal novo spodbudo, da si šel naprej. V tem smislu lahko rečem, da je prijateljevanje z Andrejem Studnom bilo zame zelo dragoceno. Z njegovim odhodom je nastala praznina, ki se jo ne da zapolniti. Lahko rečem na koncu samo to, da je bil zame en večjih privilegijev to, da je bil Andrej Studen moj prijatelj. Precej bolj intenzivno so se potem začela družiti okrog revije Zgodovina za vse. To revijo je po drugi številki leta 1994 kot urednik prevzel Andrej. In spomnim se, da je navdušeno razlagal, kako je potem z svojim soimenjakom Andrejem Mohoričem, oblikovalcem, ure in ure sedel pri njem doma, mu gledal čez ramo, imel tudi različne predloge glede oblikovanja, postavljanja besedil. In ob tem se je pač pokazala ta njegova perfekcionistična plat, namreč nič ni bilo dovolj dobro. On je moral držati roko nad vsem, kar se je pripravljalo za tisk, nad vsemi prispevki. In tako je tudi žrtvoval ure in noči svojega časa, ko je bil v Celju, da se je potem ukvarjal tudi s to pomočjo oziroma z nadzorovanjem oblikovanja. No, njegovi obiski so bili zelo taki pogosti, tvorni, od tega smo imeli vsi korist. In hkrati smo pa osvajali tudi različne nove pristope k raziskovanju problemov, ki so nas zaposlovali. Cenim to, da sem se smel učiti od najboljših in nedvomno sodi v ta
nabor najboljših, tudi dr. Andrej Studen, ki mu bom hvaležen skupaj z mojimi kolegi za številne prebedene ure, za konstruktivne debate, spodbude in pa tisto neizogibno širino, ki jo je vnašal v naš raziskovalni svet. Namreč mi, ki nas omejuje to obzorje province, se prehitro zadovoljimo s tem, da delamo pač na svojem materialu. On pa je bil sposoben s tem svojim pregledom literature, sledenjem trendom, nam to obzorje majčkeno dvigniti in nam potem tudi izboljšati izdelke, do katerih smo se s svojim raziskovanjem dokopali. Andreja Studna se spomnim kot izredno, recimo, radoživega, veselega, senzibilnega, tudi prijatelja, bi lahko tako rekel, no, ki je skozi pogovore z njim, pravzaprav sem se ogromno naučil. Ko sva bila, ker je imel on izredno dober nos za vire, odlično je znal vire recimo najti, jih interpretirati, predvsem to, recimo bi izpostavil, ker vse njegove teme, ki jih je pravzaprav obdeloval, so našle en odličen sprejem pri publiki in kasneje pravzaprav so spodbujali tudi druge, ne, mogoče izpostavim tudi neko medijsko krajino, ki je vedno znala te njegove objave kot nek spin pravzaprav nadgrajevati, ne, in ga pravzaprav delala kot enega redkih zgodovinarjev, ki je bil tudi med, recimo, novinarji, med temi, ki pač podajo zgodovinske vsebine, zelo zaželjen sogovornik. Ampak skozi dolga desetletja, v katerih sva bila, kot sem rekel, sodelavca, kolega, spoznal tudi kot človeka in seveda ga cenim kot zgodovinarja in tudi kot človeka odprtega, pripravljenega za diskusijo, nezamrljivega in pravzaprav tudi, kar moram seveda postaviti, zelo inteligentnega kolega. Andrej seveda ni bil samo kabinetni človek. Tako kot je užival v raziskovanju, v raziskovalnem delu, je užival tudi v podajanju svojega znanja študentom. In res moramo reči, da je kot univerzitetni učitelj se študentom nesebično razdajal. Ko je opravil svoje akademske vsakokratne obveznosti, se je z njimi tudi srečeval, se z njimi družil in marsikateremu strokovno, tudi poklicno ali kako drugače pomagal. Recimo, Andrej, vemo, da je bil zelo natančen, predvsem jezikovno, tudi kot urednik zgodovine za vse, ker smo tudi skupaj pričeli takrat. Sem imel to čast, da sem bil zraven od vsega začetka, ko smo začeli z izdajanjem zgodovine za vse. Je bil izjemno natančen in tega me tudi naučil potem pri samem pisanju, pri samem izražanju, in slovnično, in stilsko, in v vseh ozirih. In nekako sem se kar tega malo nalezel od njega, kar je seveda mi tudi koristilo potem na drugih področjih v končni fazi. Kasneje sem spoznal tudi Janeza Cvirna, s katerim sta Andrej Studen in on sta ustanovila znamenito celjsko zgodovinsko šolo in pa revijo Zgodovino za vse. In ti simpoziji, to so bila nepozabna doživetja, ne. Z njima dvema in pa z marsikom še drugim so tekle razprave, na katerih si izvedel veliko novega, veliko poučnega. Bile so vznemirljive in izjemno privlačne, tako da potem, ko si šel domov in si pogledal na uro in si videl, da je minilo 2 ali pa 3 ure ali pa celo več, sem imel občutek, da je to trajalo nekaj 10 minut. Tako prijetno in zabavno je bilo to druženje z Andrejem in z ostalimi. Posebej se mi je pa vtisnil v spomin potem, ker je pač takrat obvladal literaturo, imel je stike z takrat aktualnimi raziskovalnimi trendi, kar se je potem potenciralo tudi v nadaljnjih stikih prek profesorja Cvirna.
V ta krog je namreč Andrej tudi spadal kot eden izmed nosilnih členov. V to obdobje sodi tudi popotovanje po Sloveniji, predstavljanje revij, in tukaj je bil Andrej s svojim Fiatom Uno nekako nepogrešljiv del te karavane. Ponavadi smo se pač spravili v en ali pa v dva avtomobila, zadnji smo natovorili par 10 izvodov zgodovine za vse in potem predstavljali to po različnih dvoranah, po društvih in podobno. In takrat smo bili svojevrstna atrakcija s to revijo, ki je popolnoma odstopala od uredniških načel ostalih revij, ki so takrat izhajale. V drugem delu, pravzaprav tudi zdaj, tukaj, ko smo v Zgodovinskem arhivu Celje, pa se na vsak način moram se ga spomniti kot vedno nekoga, ki je delo Zgodovinskega arhiva Celje znal, bdel nad njim, stalno ga je spremljal in je ta njegova vloga v dolgih letih kot član sveta javnega zavoda bila izredno konstruktivna. In je vedno se znal postaviti bodisi na stran delavca, bodisi zagovarjati pravzaprav neke strateške usmeritve, ki so potrebne bile ob izvajanju te naše javne službe. Zdaj, z enega pomembnega vidika pa se ga moram spomniti tudi kot urednika Zgodovina za vse, ki je skupaj pravzaprav z Janezom Cvirnom sta to vlogo si skozi desetletja izmenjevala. Jaz na nek način sem vstopil tudi v te čevlje in se mi zdi tudi eno poslanstvo oziroma nek dolg do tega, pravzaprav, da je to znotraj zgodovinskega društva zdaj naprej poskušamo držati neko to uredniško usmeritev Zgodovina za vse, s to usmerjenostjo v narativno zgodovino, v zgodovino recimo marginalnih skupin, historične antropologije, mikrozgodovine, da poskušamo to zgodbe naprej popularizirati in jo pravzaprav delati bolj jasno, bolj dobro, pravzaprav sprejemljivo med občinstvom, ker pravzaprav vemo, da v velikem primeru se danes zgodovina tudi na nek način zlorablja za neke aktualne interese. No, skratka, tukaj je bila ena taka povezava in tako bivanje v tujini, to ljudi, čeprav nisva bila skupaj tam, to izredno zbliža. In midva sva bila potem kar konstantno v nekih kontaktih, v pogovorih, izmenjavanjih mnenj. Še ena zveza, ki pa naj jo je tudi zelo držala skupaj, je pa bilo, da sva obadva predavala na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem. In ta fakulteta, pa Društvo za Primorsko, Zgodovinsko društvo za Južno Primorsko, pa Znanstveno-raziskovalno središče Koper, pa Pokrajinski muzej, ti so skupaj z Mednarodno univerzo Ka Foskarji v Benetkah organizirali številna mednarodna srečanja, posvetovanja in tako naprej. In tam sta bila tudi midva oba pritegnjena v organizacijske odbore. In sva potem za celinski del sva referente zbirala. Ti simpoziji so bili izredno zanimivi, imeli so take nekonvencionalne teme, od nasilja, naprimer, od robnih skupin, zločin brez žrtve in podobno. Skratka, take tematike, ki so nama obema ležale. Andrej je bil pripadnik, in to zelo dosleden pripadnik klasične zgodovinske vede, s tem, da je seveda nenehno sledil vsem potem in načinom sodobnega zgodovinopisja in novega načina raziskovanj v okviru sodobnih raziskovalnih polj. Ko si stopil v njegov kabinet, si videl vrsto za vrsto odličnih monografij, v glavnem iz mednarodnega prostora, seveda pa tudi iz našega domačega prostora, ki so zadevale problemska področja, ki jih je on obravnaval. On je res dosledno zasledoval vse najnovejše dosežke zgodovinopisja v svetu in doma, in seveda v tem je temeljila tudi njegova velika vsebinska širina ter znanstvena kvaliteta. Pa še nekaj bi povedal. Ko si stopil v njegov kabinet, si ugledal velike kupe fotokopiranega arhivskega gradiva. Vendar to arhivsko gradivo ni bilo kar tako. Šlo je za
gradivo pisano v kurentni gotici, katere poznavanje je danes lastno le še malo kateremu. Andrej je to kurentno gotico, to se pravi pisano gotico, s to posebno gotsko pisavo, odlično ovladal in je bil na to tudi lahko upravičeno ponosen. In skozi to ali pa preko kurentne gotice nam je prikazal vrsto različnih življenjskih položajev, zgodovinskih procesov, oblikovanja posameznika in družbe v 19. stoletju in v začetku 20. stoletja. Kmalu pa sva se začela srečevati tudi v čitalnici Zgodovinskega arhiva Ljubljana, kjer sva poročevala dobesedno za isto mizo, arhivsko gradivo. On je takrat poročeval stanovanjsko kulturo v Ljubljani, jaz sem pisal svojo diplomsko nalogo. In v teh pavzah, ko sva šla na kavo ali pa na pivo, so se začele razprave o tem, katero gradivo je treba še proučiti, katere razprave treba še napisati, kaj proučujejo v tujini, katero literaturo je treba prebrati. In potem te razprave niso nikoli več ponehale, trajale so desetletja dolgo. Te debate so bile pravzaprav zelo plodne, čeprav so bile res sproščene, in kjer se je ta pogled na zgodovino bil izostril čisto v nekem drugem smislu, tudi vprašanje same terminologije in tudi vprašanje, kaj sploh zgodovina pravzaprav je. Dobra stran druženja z Andrejem je bilo tudi to, da nikoli noben direktor ni rekel, da ne smemo iti z njim, če je prišel, in smo potem tudi te naše debate potegnili v bifeju čez cesto ali se pa odklatili kam drugam. Takrat smo imeli eno tako bazo v starem arhivu, še je bila baza v Studio 3. Tam smo preživeli marsikakšno uro, ne samo v taki zafrkanci, ampak tudi v primerjavi naših projektov, raziskav. Seznanjali smo se preko Andreja in pa preko Janeza Cvirna tudi z aktualno literaturo in nekako gradili tisto, kar so nekateri mogoče tudi cinično imenovali celjska zgodovinarska šola. Čeprav formalno on ni bil nikoli moj profesor, v bistvu na univerzi, ne, izjemoma v času doktorata, ko en predmet sem pri njemu pač polagal, je ogromno me pravzaprav izoblikoval zgodovinarja zunaj tega nekega akademskega sveta, tega direktno povezanega, no, v smislu raziskovanja in smislu objavljanja, ne. Tako da na nek način ga vidim kot mojega mentorja, ne. V velikem primeru recimo različnih zadev, ne, ki sem jih pač spoznaval v teh desetletjih. No, in midva sva se pa takrat posebej dosti družila, ne samo na predvečeru, kjer smo skupaj, ta ekipa organizacijska, na večerji malo debatirali in na sestanku drugi dan, ki je bil večurni, zelo intenziven, ampak me je on vedno, ker jaz ne vozim, me je peljal tja in nazaj. In dobro uro biti z nekom v dvoje v avtomobilu, to je izredna možnost za spoznavanje, za se druženje in tako naprej. In moram reči, da mi je tudi meni kot njemu to veliko pomenilo, no. Na vsak način je bilo druženje z Andrejem nekaj posebnega. V okviru, ki so ga določili njegov humor, razkrivanje njegove senzibilne plati osebnosti, pogovarjanja o resnih vprašanjih in seveda o zgodovini sami. Pa seveda tudi ustvarjanja lepih in veselih trenutkov. Namreč bil je tudi zelo družaben. Končam lahko tako, da je bil Andrej odličen znanstvenik in dragocena oseba. Tako kot sem že na začetku povedal, je bil moj en najboljših prijateljev. Smo se tudi velikokrat družili kot prijatelji, tudi potem, ko si je oblikoval družino, smo se večkrat srečali na kakšnih praznovanjih rojstnega dneva, piknikih in vedno smo se iskreno pogovarjali in veselili
vsega skupaj, kar nam je bilo drago in kar nam je uspelo, pa tudi kaj pojamrali, kar nam pa seveda tudi ni uspelo. Ne vem, jaz ga izjemno pogrešam, je to velika praznina, no, tudi za mene kot človeka, kot osebe, se čuti ta praznina.